Tokrat nas čaka en izjemno zanimiv intervju. Vesela sem in tudi hvaležna, da je sprejela povabilo. Moja gostja je danes molekularna biologinja, doktorica Jerneja Tomšič. Jerneja, živjo. Živjo, Taja. Hvala za povabilo. Marsikomu si bila v zadnjih 3 letih trn v peti, ker si odkrito spregovorila o tem, čemer marsikdo iz stroke ni želel slišati. Kako da si se to odločila, kakšen je bil notranji vzgib, ki te je peljal v osje gnezdo? Ja, to je v bistvu tako. Ko doživiš določene stvari v sistemu, v medicini, delam na področju medicinskih raziskav, onkoloških raziskav od leta 2008. Prej so bile vse to bolj samo biologija kot poglejmo, kako, kaj se v celicah, kako se določene stvari dogaja, ampak ne toliko povezan z farmo, v bistvu, ne. Šele potem je to in potem vidiš določene stvari, recimo, vidiš, kako se določeni članki objavljajo, kjer v bistvu rezultat je bil, ni bil in seveda objaviš, ker tako paše medicini, da bo ta tvoj rezultat vzela kot en target, eno tarčo za zdravilo recimo, za njihovo zdravilo, ki bo nekaj naredil. To lahko kar generalno govoriva, ali... Jaz ti povem, da se je to dogajalo pri men, v določene članke sem vedela, da so bolj tako, ampak profesor jih je hotel dati ven, ker seveda moraš objaviti članke, da potem dobiš tele, da dobiš funding, ne, da dobiš naprej sredstva za nadaljne raziskave in seveda objaviš in v bistvu potem pa čitaš tudi druge članke in tudi tam vidiš, da nekaj ne štima. Potem greš na, sem bila tudi na eni konferenci, kjer je bilo zelo zanimivo, so dali ven eno informacijo. Meni je bila to zelo zanimiva informacija, tudi objavljena v znanstvenem članku, ki se najde na tem PubMed, ne, kjer se iščejo vsi te znanstveni članki. In ko sem predstavila to informacijo nekomu, s komer delam v sosednem laboratoriju, ja, zanimivo, ampak ji ni pasalo njeno zgodbo, ker bi spremenil veliko stvari v smislu, da ena določena mutacija, to je sprememba, ena določena sprememba v enem genu, bi kar naenkrat pomenil, da ne povzroča raka. Ampak za to spremembo v tem genu se že dolg časa govori, da pa povzroča raka. In noče to oni obrniti, ker potem, ko kar naenkrat tista sprememba ne povzroča več raka, se mečkan treba vprašati, čakajte malo, kako je zdaj to. In vse te izkušnje v bistvu, ko vidiš stvari, ki ne štimajo, pa si rečeš, na začetku si rečeš, sej sem sam ena, jaz le ena Jerneja, pa ne morem nič, ne. In nadaljuješ pač s svojem, ja, ok, jaz sem tukaj, ampak nič ne morem na glas reči, nič ne morem spremeniti. Potem sem še videla to, ko sem jaz začela raziskovati prehrano kot zadevo, s katero spremembo tega življenjskega sloga, kot prehrana in ostale zadeve, da se lahko s tem dela preventiva in raka v bistvu ne dobiš, ne? V tem smislu. In ko jaz to na glas povem in se mi začnejo smejati, moji kolegi, to je men takoj mečken smrdel, sem rekla, aha, potem se vam res ne gre za preventivo. In to je bilo v bistvu v sklopu enega manjšega predavanja, srečanja, ki smo ga imeli, kjer smo v bistvu govorili o preventivi na Onkološkem inštitutu. Ne, smo govorili o preventivi raka, ampak za njih preventiva je tist zgodnja detekcija, to, ko greš na mamogram, pa da se dosti zgodaj najdejo določene stvari. Ne, ne pa to, teh stvari sploh ne bi treba bilo imeti. Mislim, sploh ni nujno, da se rak zgodi, ker če ti pravilno živiš, potem sem pa zdaj v zadnjem času ugotovila, da misli tudi spadajo zraven v bistvu. Strupene misli so tudi strup za telo, ne. Ampak v glavnem, ko sem jaz ugotovila, da PCR testi se uporabljajo za tele cases, za pozitivne, ne, ko so rekla, ja, si pozitiven, imaš COVID, to je mene ustavilo takoj in sem rekla,
čak malo, tukaj nekaj ne štima, ker s to tehnologijo, takrat je bilo to ko 25 let, ker sem delala s to PCR tehnologijo in sem rekla, čakajte malo, to pa nekaj ne štima. In potem, ko sem ugotovila, pa sem šla nazaj raziskovati, veliko stvari sem raziskala v par tednih v bistvu. In sem, se spomnim, sem tudi mojima rekla, ves ta natek je odvisen od stvari, katere jaz vem, da so napačne. Mojima staršema. In seveda je mami najprej pred spanika, tih bot, da ti kaj ne naredijo, ker seveda zmeri je tist strah, da se ti kaj zgodi, ko poveš kaj na glas, ne, kar sistemu ne paše. Jaz sem pa nekak slutila, da mi noben nač ne more. Ti ni žal, po treh letih lahko ne. Rečeš, da... Ja. Sem mogla premagati tisto, kakor sem ti rekla, lej, imam še zmeri malo. Ko me je Aljoša Rojac ta prvič prosil, jer ne, a bi naredila mi dva, to je bilo julija 20. Ja, to je bila julija 20, ko me je on prosil, je rekel, jer ne, a narediva en video, da boš razložila glede PCR. Takrat še v bistvu nisem vedela, koliko ogromna tek je. Takrat sem samo mislila, da določeno število PCR testov je napačnih, eni so pa okej. Okay. Potem sem šla pa naprej raziskovati, pa sem rekla, jo, se tale viralni genom v bistvu izven računalnika sploh ne obstaja. Ampak v glavnem, takrat sem jaz mu rekla, ja, bomo. In takrat sem jaz nekaj prestopila, ker sem rekla, potem pa še on to mi je rekel, v enem tednu te bo videl 100 000 ljudi. In to v Sloveniji je seveda ogromno. Jaz najprej malo panika, pa sem pa rekla, jer ne, če mnoš ti, kdo pa bo. Zdaj smo tle. Ja, pogumen korak oziroma odločitev. Jerneja, ta tri leta, aj to se pravi, ki so zdaj, bom rekla, za nami. A so zares za nami ali je to šele začetek naslednjih treh let in treh in treh? Smo v vojni pete generacije, v bistvu, ker to pomeni, da smo v vojni informacij. Vojna za naše za naše možgane, v bistvu za naše in za našo zavest. Ker to je to. In ko se tega zaveš, potem začneš mečkan drugače razčlenjevati vse te stvari, kaj se dogaja. Ker v bistvu, kaj se je zgodil? Veliko, koliko, kar mislim, jaz sem se zbudila iz čist nekoga, ki je vedel, da nekaj ne štima, ampak ni vedel, koliko ne štima, v Bogu, v sistemu, jaz v šoli zmeri odlična, zmeri pridna, zmeri ja, zgodovina. Sicer za zgodovino sem vedela, da tam neki ni čist prav. Sem mislila pa, da biologija, zato sem šla tudi študirati biologijo. Ne sem, ker imam rada živali, ampak sem mislila, biologija je pa biologija. To je znanost, to so fakti, to so dokazljive stvari. Potem ti pa še to pade in v glavnem... Veliko ljudi se zbuja in vse, kar se je zgodil, je bilo, da se ljudem pokaže. Je pa to vic, da se ljudje bojijo se pogledati. Ko jim pokažeš, da nekaj ni v redu, oni se bojijo pogledati. Ne? In to je pa zato, seveda, ker... Jaz na srečo sem že nekaj let nazaj naletela na nekoga, ki se imenuje dr. Will Tato, ki je napisal knjigo prevedeno tudi v slovenščino Hrana za mir. In on govori o tem, da smo mi ena neskončna zavest. Da je vsak od nas neskončna zavest, ampak takrat sem jaz ja, ampak nisem dojela, kaj on sploh s tem misel. In... Tudi o tem je govoril, kako se ne smemo držati svojih titul, svojih tega, unga, drugega, tretjega. In sem začela malo počas na tem delati, že meni se je, da je to bilo že kar od leta 16-17, ko že kar nekaj časa. Tako da, ko je potem se zgodila ta neumnost 2020, ko so me zaprli in sem potem, sem je res svet čist podrl, ker sem rekla, tale moj doktorat pa zgleda ni glih veliko reden, kot, ker ugotavljam tudi, kot virologija je pseudoznanost, tudi molekularna biologija ni glih neki bolj
orang podprtga. In, ampak, da ti dovoliš, da se ti svet tako le podre, moraš biti mečkan, moraš imeti neki drugega, v kar zaupaš, bomo tako rekli. Jaz sem v bistvu prebrala eno knjigo, kjer je pisalo, da nam manjka evolucija človeške zavesti. In jaz sem pokimala, ampak sem rekla, in to je bilo leta 18, se mi zdi, sem naletela na to knjigo. In potem sem malo pozabila, ker sem rekla, ja, kako pa bomo mi to, ker smo itak, pa služba, pa mislim, vsi, ko gledam, ne, vsi smo v tem kohrčki tisti, se veš, v kolesu, ne, zmeri je to, pa služba, tisti, ki imajo otroke, je še hujše, kot jaz, mi dva jih nimava, ne, ampak vem, tisti, ki imajo otroke, je še pa to, pa un, pa nogomet, pa domača naloga, ne, samo služba, ne. In sem rekla, kako bomo mi zdaj to, pa sem potem pozabila. Ampak med tem sem jaz videla, da v svetu veliko stvari ne štima, ker sem delala in v zavetišču za rejne živali, zavetišču za pse in mačke in potem tudi že prej neki časa z brezdomci. To, ko sem bila v Ohaju prej. In v bistvu vidiš in pomagaš, rečeš, ok, bom celo življenje pomagala nekomu, ok, v redu, fajn. Ampak nisem videla iz konca tega izkoriščanja in vsega tega, kar je res narobe, ne, izkoriščanja teh najbolj. Ampak za kakšno izkoriščanje gre konkretno, recimo, ko si delala z živalmi v zavetiščih? Kje je tu bilo prisotno, se pravi, izkoriščanje? V bistvu, ko vidiš, kako ljudje jih zavržejo, to so psi mački, ko jih zavržejo, ker je, jaz sem imela mojega psa, je umrl od starosti, 19 let star verjetno, ampak veliko ljudi jih zavrže per deset. Nehajo igrati, recimo, ne? In potem, in vidiš, kako ljudje gledajo na živali kot, ja, bom torbo si kupil, pa bom pol po petih letih jo zamenil, pa kužata pa isto, ker... Pomankanje zavesti pravzaprav si ugotavljala na vseh področjih, kjerkoli si delala. To, zdaj sem razumela, o čem si govorila. Ja. Če se vrneva k temu izhodišču, kje je danes, ker vseeno za populacijo, medicina predstavlja veliko avtoriteto, velik temelj. Zdaj pa me zanima, se pravi, ti lahko na celi črti rečeš, ne zaupam medicini, ker vendarle naredila je pa marsikaj, kar je človeku tudi podaljšalo življenje, so bolezni, zaradi katerih človek danes lahko to preživi, ne vem, mogoče še 50 let nazaj ni mogel brez tega. Kako ti, recimo celostno bom rekla, doživljaš medicino, njeno vlogo, in njen resnični domet oziroma pomen. V bistvu vse to, kako nam podaljša življenje, kako to, kako un. Najprej nam ga skrajšajo, ker vse te bolezni so nam, vse te bolezni, bom jaz kar takole rekla, zmeri bolj mi je jasno, da smo zastrupljeni s hrano, z vsemi raznim in iz zraka in tako naprej, velik problem so cepiva. Ker v bistvu, če gremo na to, kaj sem končno odkrila, ko greš nazaj in vidiš, da ne samo, da SARS-CoV-2 ne obstaja, da je v bistvu to samo ena zgodba, ki so nam jo prodali, ker so nam pokazali viralni genom in so rekli, to je to in potem določene simptome so preimenovali kot COVID-19, ne? Potem greš pa še gledati nazaj in vidiš, da tudi ostali virusi ne obstajajo. In potem se greš, se vprašaš, aha, kako je to in najdeš Pasterja. Nazaj, ne, Paster in Bešamp, kjer je ta zgodba, ko sta se en, Paster je rekel, da so glivice, ki nas napadajo, da so virusi. In v bistvu na tem sloni ta zahodna medicina, ampak viruse imajo zato, da nam lahko prodajo cepiva. Ker cepiva so pa, če nas ne bi prepričali, da jo z cepivom smo se rešili recimo
ošpic, pa tega, pa unga, vseh teh raznih, pa polio. O tem se govori, ja, brez cepiva polio. Polio je rezultat cepljenja in DDT-ja, ko so zapraševali otroke z DDT-jem proti, ne vem, je bilo to proti ušem ali čemu, in seveda potem so jih zastrupili. In to je, ni bil virus. Ni bil virus. In v bistvu, ko gremo pogledati, kaj je v bistvu sploh zahodna medicina, kdaj se je začela, in večina ljudi spet si ne upa pogledati nazaj, kdaj se je začela, kaj se je zgodilo leta, se mi zdi, 1913. Rockefeller, kako je podrl vse tiste prejšnje, vzhodno, vse to učenje, ne, naravnih pripomočkov za ki bi pomagali za zdravje, ne, za zdravje recimo in tele vsaj razni čajčki in žavbice in ne vem kaj. Ko so to razdrli, ko so v bistvu zamenjali učenje teh stvari naravnih, stvari, ki nam bi pomagale, ko so jih zamenjali z vsem tem, kar se učimo zdaj v bistvu. To je bil začetek te Rockefeller medicine in spet. In to je v bistvu vse tudi napisano na Wikipediji, to vse lepo piše, samo moraš pa znati povezati, kaj to pomeni. Ker lahko, ja, se to je vse v redu. Ni, ker v bistvu greš pogledati, kdo je bil on, to so bili bankirji in to jim je bilo. In še to, to so imeli čez nafto. In v bistvu, kaj se je zgodilo, so ugotovili, aha, določene dele nafte uporabljamo za pogon avtomobilov, določene zadeve pa ostajajo in jih bo treba spraviti na trg. In kaj so naredili? Vsa ta moderna zdravila so kemija, ki je v bistvu narejena iz ostankov nafte, kar tako rekli. In ko gremo še mal nazaj, ker potem sem naletela tudi na to v bistvu, naletiš na intervju nekoga, ki je, ona je napisala knjigo What Really Makes You Ill. To je zelo debela knjiga, v bistvu se samo fokusira bolj na to, kako so vse te stvari, ki jih prodajo kot virusi, kako so bili vse to strupi. Recimo tudi razloži, kako je ta tobačni mozaični virus, v katerem biologi, ja, pa je tobačni mozaični virus, greš pogledati, to je bil arsenik v zemlji, kjer je ta tobak rastel. In potem se vede, ko so zmleli te liste, ki so imeli ta mozaični virus, ker so listi izgledali kot en mozaik, so bili različnih, en list je bil različnih barv, ne? In so to zmleli in so potem dali nazaj, seveda, arzenik je bil tam noter, seveda, da se je preneslo, ker se je arzenik prenesel, ampak se je izgledalo, kot da bi bil virus. In v bistvu no, ta raziskovalka, ona seveda ni, seveda vsi pravijo, ja, kaj pa ona ve, ker ni zdravnica. Glih zato ona lahko raziskuje, ker ni zdravnica, ker zdravniki nočejo raziskovati. In ona in njen kolega, inženir, ko sta v bistvu to raziskovala, 15 let pred tem sta ona dva objavila eno knjigo, The Nature of Reality, kjer pa gremo na področje svede, ki ga pozna tvoja gostja Nataša. In jaz nje ne bi razumela, recimo 5 let nazaj, jaz ne bi razumela, kaj ona hoče povedati, o čem ona govori. Močni vzorcev, nezavednega. Zdaj mi je pa vse jasno, mislim, vse jasno, postaja mi vedno bolj jasno, da, ja, in v bistvu imam tudi, se mi zdi, da so 1-3 pogovore posnele z Mimi Zajc, prav na to temo moč misli. Moč misli, Bruce Lipton, Joe Dispenza, kako je to, tudi tale COVID, jaz sem to že na začetku, jaz sem to že oktobra 2020 govorila, tudi v službi sem mi povedala, pa so me nazaj zabil, rečemo kar temu tako. Sem jim povedala, PCR testi ne delajo tega, kar vi mislite, da delajo. Poglejte si mal. In sem jim rekla, lejte, ko
si ti zakrčen, ko si ti v strahu, ker so vrtili, CNN je vrtil tiste številke, tako kot RTV Slovenija, sej ista zadeva, ne, je vrtil tiste številke. In seveda, ko ena normalna oseba vidi tiste številke in ima program, da virus je in da skače in da preskakuje in smrt, to je nocebo efekt. Bruce Lipton razlaga, da je nocebo deluje še boljše kot placebo. In jaz temu popolnoma verjamem, ker jaz sem to tako videla že takrat. Preden sem naletela v bistvu na Brusa Liptona, sem naletela na ene določene članke, kjer je pisalo napad, ta panični napad, če ga ljudje ne prepoznajo, da je torej samo panika, ker vidiš številke recimo na televiziji, greš v, ti manjka, ne moreš dihati, ne, bomo kar takole rekli, ne, seveda, ne moreš dihati, imaš probleme z dihanjem, greš na urgenco in to je bilo po let recimo 2020, kaj so na urgenci najprej naredili, PCR test, na cikle, ciklov je bilo nešteto, da so bili v glavnem vsi pozitivni in kar naenkrat oseba, ki ima samo panični napad, ker res ne ve, kaj se dogaja, je kar naenkrat pozitivna in se znajde na ventilatorju. In to je to. In velik, in potem je tudi napisan, smo tudi objavili, ker sem prevedla en članek, kjer je Mike Stone napisal članek, strah je edini virus. To spet ni vic, to smo objavili na skrivnosti sveta.si. To spet ni, nekateri so bili zastrupljeni, ne? Ker v bistvu kaj te Kitajci niso šli pogledati. Ko so šli raziskovati tega prvega pacienta, ki je prišel k njim in je rekel, pač je imel te simptome in potem so šli oni sekvencirati, ker niso najdeli drugega virusa in so kao v računalniku sestavili SARS-CoV-2, česa niso šli pogledati. Če je slučajno imel kemijsko pljučnico, ker obstaja kemijska pljučnica, obstaja pljučnica, ki jo povzročijo kemikalije, ki so v zraku. To je tudi, to se najde na MedWeb, to zdravniki vejo, ampak ne. Ja. Eno vprašanje se mi zdaj že nekih 5 minut poraja, ne? Kako si ti zdaj preživela v teh krogih in zakaj še vedno ostajaš v teh krogih medicinsko-znanstvenih? Ja. Lej, takole je. 2020, preden je prišlo ven cepivo za COVID, so nam v službi začeli resno porivati cepivo proti gripi. Ti dajo, ok, v redu, tvoja vera ti ne da, da se cepeš, ok, bomo to upoštevali in v redu. Ampak za to cepljenje proti gripi tega ni bilo. Leta 2020 ni bilo več. Prej je zmeri bilo, 2020 ni bilo več. Sva se z možem pogledala, oba delava na istem inštitutu in sva rekla, cepila se ne bova. Ne, ne se zgodi, kar se hoče. Sva bila pripravljena, da zgubiva službo. Sploh ni problema. Ker čeprav, ko si enkrat se preselaš v najdražjo državo, zvezno državo v ZDA. Tukaj ostati brez službe ni to tako, kot če bi bila nekje. V Ohaju bi bilo še verjeten malo lažje, ker bi se še nekako znajdla. Tukaj bi bilo bolj tako. Ampak kar naenkrat jaz sem začela zaupati v nekaj več. To je bilo že sred poletja. Jaz sem v bistvu bila vzgojena kot katolik, v bistvu ja. Potem pa počas med študijem, to je vse malo šlo, z leti, ampak zdaj smo mi tukaj nazaj, ker vem, da nekaj je. Ker če ne, jaz ne bi bila več tukaj. Pa še to, moja pot je bila tako čudna, kako sem šla iz tukaj, iz Ljubljane v Italijo in to, in koga srečam in vse to, to je bilo vse mal preveč koincidenc, to je bilo vse mečkem preveč na ključje, da bi bilo na ključje. Tako da to je vse neki začrtan. In da se vrneva nazaj, v bistvu mi da so bila pripravljena, da izgubiva službo, kaj se zgodi, nič. Dobivala so razno razne e-maile, se še nista cepila, ta.
Dokler naja ne pokličejo marca, se mi zdi, ali ne, samo napisali so v e-mailu, dobila sta črno piko na kadrovski. Ja pa, a sem jaz otrok iz prvega razreda, ker so rekli, nista poslušala, nista upoštevala naših navodil in zdaj ima sta črno piko. Pa kaj pol, ima pa črno piko, ni problema. No, potem za COVID je v bistvu bila možnost te religious exemption, kjer sva lahko podpisala in tudi to ne bi bilo nujno, da bi bilo sprejet. Se pravi, da ti vera ne dovoljuje, da bi se, da bi sprejel inicijativo. In v bistvu tudi takrat je bilo v veliki, v razno raznih teh na onkoloških inštitutih, tam tukaj so rekli, mi moje te RE, religious exemption, niso sprejeli. In da so rekli, ok, če ne sprejmejo, prav, bomo pa kaj drugega najdeli. So sprejeli in jaz še zmeraj mislim, da sem tukaj z namenom, ker ljudje, ki so okoli mene, bojo, jih gledam in počas vidim, kako vejo, da nekaj ne štima, ampak si ne upajo pogledati, tudi ko se pogovarjajo, recimo pri nas je zdajle bencin zelo drag, pa plin za ogrevanje se je podražil za 300%. In ljudem ni jasno, kaj se dogaja. In to je vse povezan z globalizmom, to je vse povezan z agendo, to je vse povezan, ampak večina teh, ki jih imamo okoli sebe, mislijo, da je, če jim povem, agenda 2030, World Economic Forum, pa so bili v Davosu, pa so na glas govorili, oni bi še zmeri rekli, jer ne, ti si en teoretik zarote, ti pojma nimaš. Kako jim odgovarjaš na to? Za enkrat jih samo gledam, ker po moje slutjo, vsi se me izogibajo. Zato, ker sem bila ta prva, ki sem dala masko dol. Prvič, tako, da so me trikrat prijavili, ker jih nisem nosila, potem sem jo dala nazaj, je mož rekel, lej, če češ preživeti, ok, v redu, sem rekla, jo bom dala v službi nazaj. Ko je prišel e-mail, da tisti cepljeni, da tisti, ki so cepljeni, dajo lahko masko dol. Jaz sem dala masko dol. Pa so vsi vedeli, da nisem cepljena, jaz sem dala masko dol. In me noben ni nič rekel. To je v bistvu, bomo kar rekli, tako po slovensko, što si je v tem? Večina ljudi si ne upa. Večina ljudi si ne upa, ker kaj je bo pa una rekla, pa bo una me napadla, pa me bojo prijavili. Če te prijavijo, potem pomeni, da nisi več za tem, da moraš iti naprej. Če ne, pa kar tih so. In v bistvu jaz jih samo poslušam, ker okoli mene ne govori o tem. Recimo smo v laboratoriju, v večjem laboratoriju, kjer se sliš tale. To je, ko bi bili v filharmonični dvorani. Nekdo govori na unem koncu in slišaš čist na ta konc. In jih slišam, ko se pogovarja ta, ja, tele električni avtomobili, so mal problem, ker ko so teli rolling blackouts, to so bili poleti, ko nam vzamejo elektriko v Kaliforniji in pravijo, ja, ko smo brez elektrike, kako ga bomo napolnili, recimo, če je potem kakšen požar in moraš na hiter zbežati, pa ugotoviš, da ni avto napolnen, ne? Potem pa, ja, no, ampak če je pa guverner rekel, da od leta 35 naprej bojo samo električni avtomobili, ok, v redu. Ne pomislijo, da nekaj ne štima, še zmeraj, aha, pol pa v redu, masko morate imeti. A ja, ok, pol pa v redu. Čistko. Naprej ignorirajo vse te znake, ki jim govorijo nekaj res orang ne štima. Ampak kaj ti pravzaprav v službi zdaj delaš in ali ti je omogočeno, da delaš iz svoje resnice? Se pravi, ali je to tvoje delo zate, tvoja resnica izpopolnjujočo, vidiš nek smisel v njem? Jaz imam še to srečo, da veliko delamo doma in po moje vse se zgodi tako, kot se more. Ker moj mož ni nikoli delal od doma. Tudi takrat, ko smo bili v lockdownu, takrat, ko smo bili pod ključem, on je zmeri moral iti. Jaz sem imela pa takrat v bistvu čas, da sem vse to raziskovala. Ker tudi
moja šefica, ki je doktor medicine, ona je medicinka, mi ne teži v bistvu. Samo, da jaz naredim tist, kar zahteva od mene, ok. Seveda, da ne delam tega, v kar verjamem, recimo 100%, ampak vem pa, da zdajle počas ji kažem določene stvari. Recimo, sem zvedla, da pri nas se že ve, da cepiva niso safe and effective in zadnjič, ko smo imeli sestank, sem ji rekla, lejte, sem slišala, da naši zgoraj, to prav naši na našem inštitutu, ker nekdo je imel posledice in so rekli, upsi, ne bomo več tišali z četrto dozo obvezno, ker smo ugotovili, da nekaj ne štima. In sem jaz to vrgla kot informacijo, seveda je takoj spremenila pogovor, ne, ni hotela se ustavljati, ker se je cepila, ampak jaz po moje sem tu čez dele ne delam tistega, kar mi bi me izpopolnjevalo in tako naprej. Tu, če tega ne delam, jaz mislim, da sem še zmeri tukaj, da jih bockam in da jih mal uspodbudim, da naj začnejo razmišljati v bistvu. Skratka, si kot neka črna ovca. Ja. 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 In to je, mene nikoli ni vleklo ne v Ameriko, v Kalifornijo pa še manj. Ko sem bila enkrat v Ameriki, v Ohaju, Kalifornija je bila meni, ne. Potem pa kaj, pridem in to 15 km od Hollywooda. Kamer ne bi šla, ma vsi hodijo na tisto, kaj je, walk of fame, tisto, ja, tiste zvezde in tako naprej. Ne vidijo me tam, pa če me pridejo iskati z limuzino. Ampak tam, prav, mislim, v glavnem v okolici Los Angelesa je tako temno, sicer imamo sonce in lepo vreme, ampak ljudje se ukvarjajo, mislim, tukaj je noro. Black magic, poznam ljudi, ki so make-up artist, se zaveda ta ženska, ki jo poznam, se zaveda, da je včasih verjetno delala s kom, ki ima mal pomisleke, kdo je tista oseba bila, kaj. V glavnem, jaz se držim od vseh teh stran, ampak nekdo pa more svetati luč nekje, kjer je tema. Je kar, tema je temna. Tema je orang temna tukaj. Tale tri leta so bila dobra tudi zato, da se ljudje začnejo zavedati, ko niso imeli dostopa do zdravstvenega doma, recimo, ne, ker ponavad imaš ta prve kakšne simptome in skočaš k zdravniku in mu rečeš, tole imam, grlo me boli in ti nekaj da. In so ljudje začeli, čaki malo, kaj bi pa moja babi takrat v 70-ih, v 60-ih, čaki, kaj mi pa moja babi dala. Glih zanj, če me je ena spomenila, črna redku z medom. Joj, smo mi tega pojedali po zim, takrat, v 80-ih ali pa v 70-ih. To je vse, to so vse stvari, ki ti seveda pomagajo pri razno raznih simptomih. Ne? Če se zavedamo, da če bi pravilno razmišljali, pravilno jedel, ne bi imeli niti raka. A rabimo mi onkološki inštitut? A rabimo mi raziskovati medicino, kako se raka znebiti? In potem se tudi zavedamo, da v bistvu moč misli in moč frekvenc. Moč tudi zdravljenje s frekvencami, zdravljenje s tem, kako se reče, tuning forks, pa tudi tega ne rabiš, potem ugotoviš, da tudi tega ne rabiš, da res meditacija, nekdo mi je povedal 2020, junija 2020, jaz sem poslušala ljudi, ki so mi govorili take stvari, katerim en navaden znanstvenik tak bi rekel, oh, pet ti pa bi mu zaprl telefon. On mi je rekel, jaz sem z meditacijo si pozdravil raka. Sem rekla, možno. Jaz sem samo rekla, možno.
Ja, zdaj moramo na tem trenutku upozoriti, da, ne vplivava na odločitev nikogar glede medicine, zdravljenja, da to najin pogovor ni nobeno vplivanje na uradno zdravljenje, sploh kakršnekoli bolezni, sploh pa še zahtevnejših. To je res prav, da, poveva. Vsak naj se sam odloči, vsak naj se sam odloči, kakor čut, ampak jaz vem, določene ženske so mi pisale, so mi rekle, jer ne, jaz ne čutam tistega, kar, v kar me moj zdravnik pošilja. Sem rekla, če ne čute, ne morate iti proti sebi, ne, v bistvu. To je vic, začeti se moramo poslušati, sami sebe, ko ti nekaj reče, čaki malo. Bom jaz mečken drugje kaj poiskala. Seveda ne pri men, ampak, ker jaz sem le samo znanstvenik, jaz nimam izkušen recimo prav iz področja zdravljenja, ampak so ljudje v Sloveniji, ki delajo na alternativi, so ljudje, ki delajo hipnoterapijo, so določene, se najdejo ne, ljudje, ki lahko pomagajo. Seveda, če je četrti stadij, enega rakavega obolenja, seveda to je mal težje, da bi rekla, aha, gremo zdaj kar na ravno. Ampak ljudje so se tudi to pozdravili preko spremembe življenjskega sloga. V to se resnično ne bi rada upletala, ker so to resne zadeve in moram reči, da poznam tudi ljudi, ki so šli samo po poti alternative in tudi so slabo končali. Tu bi res rada povedala, da nobena skrajnost ni dobra, da nobena negacija nečesa ni dobra, da tu je res, stvari so kompleksne in ta pogovor ne nasprotuje medicini, samo razkriva oziroma je svobodno razmišljanje osebe, ki to področje raziskuje, tako bom rekla. Jaz sem zgleda že, mislim, že dolgo, že 3 leta. Sem dost naprej in vidim stvari drugače, kako bojo čez. Nočem reči, skok časa, ker prihodnosti noben ne ve. Ampak vem, kaj more iti, kaj bo šlo, ker vem, kaj je nas postavljeno na napačnih temeljih. V bistvu temu rečemo tako. Tudi zadnjič sem se pogovarjala z nekom, pa sem rekla, ker v bistvu, ja, travma, ne, travma, zdravniki, ki jih rabimo, ko se zlomeš nogo, roko, ko si urežeš prst, recimo, ko režeš čebulo, ne, režeš čebulo v kuhni, pa si odrežeš, ne, ne prst, no, ampak se veš, se raneš, recimo, ja. Ampak v bistvu, ko se začnemo zavedati, ko imaš ti zavedanje, ko je tvoje zavedanje, ko si ti v momentu in ko se ti res koncentriraš samo na rezanje čebule, ne pa da vpiješ na otroka, ki se v uni sobi prereka z sestro, ker to samo povem, to je moja mama, ko sva se prerekala, jaz pa brat verjetan, ko reže čebulo, pa vpije na tebe, ko si ti res v momentu, možnost teh nezgod je manjša. Na začetku govorila o zavesti, o potrebi oziroma o razvoju zavesti in zdaj res človeštvo je na tej poti, vedno več ljudi o tem govori. To prihaja na plano preko razno raznih svobodnih medijev in mislim, da je to neustavljivo, ampak se mi pa zdi res zelo pomembno, da nobene stvari ne, 100% ne zavrneš, no? Oziroma, da vidiš samo eno slabo stvar v tem, ne? Ker potem, potem se začnejo te boji, ne? Pravzaprav, kjer se zgubi ta balans, v vsaki dobri stvari je nekaj slabega, tako imenovano, dobro, slabo, če že uporabljamo te besede, vsaki slabi stvari je nekaj dobrega in obratno, ne? Se mi zdi, da če zgubiš ta balans, spet se na eni ravni vzpostavi en boj.
Zato ne bi rada, da to res izpade, kot da medicina dela same slabe stvari. Konec koncev, recimo, moja izkušnja, stara sem bila 17 let, imela sem neobičajno sivo mreno, pač podedovala po prejšnjih generacijah, ampak oni so jo imeli pri 60-ih, 70-ih, jaz pa pri 17-ih. Če takrat ne bi obstajala oftalmologija, če ne bi takšni strokovnjaki bili na tem področju, jaz bi bila pri 20-ih letih slepa. Slepa. Tako pa me je 20 minut na operacijski mizi, recimo, rešilo moj vid. Takrat jaz nisem razmišljala o tem, da napačno živim, da so moje prepričanja napačna, da skratka, da sem premalo ozaveščena in tako naprej. Dobesedno rešili so mi vid. Drugače bi bila pri 20-ih slepa. Zato mi je všeč ozaveščanje, razmišljanje, mi je všeč v bistvu tudi pogum, da poveš pred vsako kamero tisto, kar si raziskal, se mi pa zdi, da mora biti tudi tista druga plat, nek balans, ki ga pa zdaj jaz iščem v bistvu z vprašanji, kaj pa je tu dobrega, kaj medicina da, kaj raziskuje, a gre v eni smeri pa pravo pot, ali je prihodnost čez 10 let, zdravnikov ne bomo več rabili. A, razumeš, da ne bi to bila ena skrajna oddaja, ker bi izpadla, ja, kaj te dve se gresta? Ja, ne vem, čez 10 let, mislim, ne vem, kako se bo odvijalo, koliko časa bomo rabili, da pridemo do zavedanja, da se res zavemo, kdo smo. In spet, da nismo človek, da mi, naše bistvo ni ta materialni človek, telo. Naše bistvo je duh, duša, ali kako se temu reče. In v bistvu to, kar kreiramo okrog sebe, kreiramo sami, si skreiramo svoje življenje, si skreiramo probleme, si itak sami skreiramo. Večino. Mislim, lahko rečemo, ja, un je kriv, drug je kriv, to sem delala cel življenje, to sem delala 47 let po moje. Ja, un je kriv, pa mam je bila kriva, pa itak brat je bil zmeri kriv. Potem pa ugotoviš, da lahko vse to obrneš in samo začneš kreirati pravilno. In ko se začnemo zavedati naravo te realnosti, kot sem omenila, the nature of reality, bomo ugotovili, da v bistvu nič ne rabimo, ampak potem smo pa ekstremni, ker ne rabimo niti hrane. To Ja, je pa tako. tist, to je pa tist, spet, to ne bo jutri, to ne bo, ne vem, če jaz to lahko, ja, lahko, jaz to lahko dosežem v svojem življenju, vsak v bistvu to lahko doseže v svojem življenju, ampak večina ljudi se verjetno ne bo mogla toliko odprt zavesti v tem življenju, da ne bomo videli. Jaz upam, da bo prišla kakšna pomoč energetska, da nam bo dala tisto, da nas malo porine, no, ker vsi se počasi dvigujejo. Enem nam je uspelo skočiti iz, lahko rečem, skoraj iz nezavesti. Zelo blizu sem bila nezavesti, ker če zmoreš iti čez vse te študije in doktorate in vse to, to moraš biti orang nezavesten. Ker da verjameš v virologijo, v to in v uno, to si res kot robot samo greš naprej Ne prepoznaš, ne komuniciraš s svojim duhom, ne upoštevaš svoje duše, ne slišiš. Ja, to so res, Jernej, to so res dragocene stvari, o katerih je vredno govoriti, razmišljati, razpravljati. Ampak uravnoteženo in tudi v enih realnih okvirih, v smislu, to bi bil čudoviti novi svet, da bi bila vsa bitja na tem svetu toliko ozaveščena, da ne bi bilo več bolezni, da bi bila, ne vem, življenjska doba podaljšana v zdravju, v vitalnosti, ampak nismo tam, zato treba je ostati nekje, ne, v okviru realnosti, hkrati pa širiti zavest, o kateri govoriš. Ja, pravilno, ampak ljudje se morajo zavedati, kaj je možno. Ker jaz se nisem tudi zavedala, kaj je možno. Ne? Ko sem potem naletela na razno razne, aha, to je možno. Vse je možno v bistvu. In
To je v bistvu, kar nam hoče skriti, ko sprašujejo, ja pa zakaj, kako je bilo, nekje sem komentirala, kaj hočejo skriti pred nami, zakaj nam dajejo vse te, pa znanstveniki se gremo. Veliko stvari, ki jih raziskujemo, so itak, samo da nas imajo zaposlene, samo da nas imajo bizi, prav tako zaposlene, ne zaposlene tako kot denar, ampak zaposlene z glavo. Ne? Ja, zaposlene, da nimamo časa res pogledati. Razmišljati. Ja. In v bistvu z vsem tem, ker kaj kreiramo, z vsemi temi članki, ki jih objavimo, mi kreiramo eno realnost. V bistvu, ker recimo člank napiše, ja, tale protein tukajle se pa veže s tem proteinom tamle in to je vse indirektni dokaz, da se to dogaja, ker to se vse dokaže z protitelesi, kaj so protitelesa, to je vse pod vprašajem, če greš gledati nazaj v znanstvene članke, kjer so dokazali, kaj so protitelesa v 50-ih letih, ne recimo to bo že skor 100 let nazaj, ugotoviš, vse tole pa ni tako, kakor so potem čez 20 let rekli. Definitivno se ti zahvaljujem, jer naj, da si odprla en pogled na notranjost svoje stroke in da si spregovorila tudi o tem minusu, ki se dogaja in kakšne so njegove posledice. In da si nam dala misliti s tem, da je treba moč vzeti v svoje roke, kolikor le se da in kjer se da. Zdaj smo na veliki preizkušnji. Zdaj je človeštvo na veliki preizkušnji točno v vsem tem, kar si govorila. Definitivno. Ja. Hvala ti, Erna, za ta pogovor. Hvala.